Prenova leta 1906 zgrajene in pošteno načete šole je bila dolgoletna želja vaščanov. Na pobudo domačina in občinskega svetnika Mateja Kuharja so zavihali rokave in s peči lepotici povrnili njen sijaj. V dveh letih, slabih dveh letih, 31. oktobra bo točno dve leti, kar smo štartali s prvo delovno akcijo. Bilo je 57 akcij in 3539 ur. Smo vaščani oddelali v tej šoli. No. Trdemu in garanškemu delu so posvetili številne sobote in nedelje. V prenovo so bili tako ali drugače vpeti domala vsi. To je čar tega. Mi smo tle pod pekom imeli. Mi smo tle pekel, noc smo pa delali. Punce so nam prinesle za pet, za en, mislim. Tako bi mogli biti v državi ali pa v občini, bilo kje. Ljudje morajo sodelovati. S ponosom povemo, kdo pride v vas. S ponosom, da smo to sami delali in da smo toliko in toliko uložili noter. Ne? Tako da vsaka in čast vaščanom in naj še kar ostanejo, tako kot smo bili do zdaj. Da bo zaradi izjemne sloge vaščanov prenovljena nekdanja šola gotovo zaživela v polnem duhu, je prepričana tudi ministrica za kulturo Asta Vrečko. Ker so oni tako zelo sodelovali, sploh ne dvomim, da bo tudi služila ta prenova svojemu namenu, torej bo kulturna dediščina povezana z tem, kar skupnost tukaj potrebuje. In to se mi zdi res prekrasen primer ene take prenove, kako lahko spomenik kulturne dediščine zaživi novo zgodbo, novo življenje. Veliko zaslug za novo poglavje v družabnem utripu Črneče vasi ima ob posluhu občine tudi pokojni župan Latko Petretič. Prispevek občine je bil 335 tisoč evrov, potem bilo pa še 35 tisoč evrov donatorskih sredstev. Ne. To je kar lepa vsota, sigurno brez teh sredstev ne bi bilo to mogoče narediti. Današnji dan sem pa tako srečna, da ne morem povedati. Jer mi je šlo ves čas kar na jok od veselja, ker ta šola, ki je vredna, da je dočakala to obnovitev. Več sto vaščanov in obiskovalcev je z odkritjem obnovljenega spominskega obeležja obudilo tudi spomin na tragične dogodke izpred 80-ih let, ko so fašisti v zračnih napadih požgali celotno vas.